vsak terapevtski pogovor, ki ga je imel, je vedno zaključil s smehom, da sta se oba dva smejala, takrat je bil pogovor dober. Prav, star ne bom umrl. Statistično sem pa že mrtev. Ker moški v Sloveniji živijo do 77 leta, iz teh imam pa 79. Ne? In sekirajte se prav. Tudi preden je prišla železnica, ven so vsi govorili, da je vlak hudičev. Vrhunski znanstvenik, vrhunski pedagog, po drugi strani pa vse skozi učenec. Lej prav, vidiš palček na ramenih velikana, vidi dlje. Pozdravljene, drage gledalke, dragi gledalci, poslušalke, poslušalci. Današnji podcast bo nekoliko drugačen. Ne bomo toliko o zgodbah, ki nas navdihujejo, ali pač, predvsem pa v spomin in na zapuščino dr. Jožeta Ramovša, ki je pred nekaj dnevi nas zapustil. Zato danes pozdravljam tukaj njegovega osebnega prijatelja, mojega tudi učitelja, Martina Lisca, ki je z njim skoval kar nekaj stvari, predvsem pa ga je zelo dobro poznal v zadnjem obdobju, sta bila zelo povezana. Lepo pozdravljen, Martin. Lepo zdrav, Matic. Hvala, da si vzel čas. Je pa danes nekoliko bolj globoko srečanje, kajti tudi slika, ki jo imava, ko smo bili vsi trije skupaj slikani, 3 generacije logoterapevtov, bo danes tudi odzvanjala pred najmi očmi, ker bo tudi Jože med nama. Povej, kako si sprejel to, da Jožeta ni več, da je zapustil, da je zdaj veliko tudi na tebe padlo, da zdaj sta skupaj z Jožetom nosila tole torbo logoterapije v slovenskem prostoru. Kako pa sedaj? Ja, res ta novica o Jožetovi smrti, sej je bila pričakovana, Jože je bil že dolgo bolan, ampak do zadnjega smo upali, da bo tudi tokrat, kakor že tolikokrat doslej, sploh v tem zadnjem obdobju, da bo zmogel, vendar se to ni zgodilo. Sama novica me je res globoko pretresla. Vsi imamo izkušnjo z odhodi, z izgubami naših dragih in moram reči, da po smrti staršev, tukaj mi oče je umrl pred 25 leti, mama pred 18 leti, da sem to izgubo prijatelja, učitelja Jožeta nekako najgloblje oziroma najbolj boleče doživel. Vse so bile tudi mnoge druge izgube, vmes odhodi dragih, dragocenih ljudi, ampak vez, ki sva jo stkala v teh nekaj zadnjih letih, res zelo intenzivnega sodelovanja, ne samo na strokovnem področju, na področju logoterapije, ampak tudi ta prijateljska vez, ki se je stkala med nama, me je ob tem njegovem odhodu močno zaznamovala. Kako se pa spominjaš Jožeta, ko si ga prvič srečal, ko si prvič o njem slišal? Jaz sem slišal o Jožetu že desetletja nazaj. Torej, ko sem prišel k Salezijancem, sem slišal o Jožetu Ramovšu in po tej skupini takrat mladih, nadobudnih študentov, ki so začeli s skupinskim delom, ki so uvajali v slovensko cerkev neko novo pastoralno prakso. Konkretno sem ga pa srečal potem, mislim, da leta 92, torej, da sva se v živo spoznala 1992, na uskovniških tednih, ki jih je pravzaprav zasnoval on skupaj še z nekaterimi drugimi, z Imretom Jerebicom, Jožetom Bajskom, Ivanom Florjancem in pa Jožetom Vidicom, župnikom takrat v Cerknici. Spomnim se tistih poletnih srečanj, kamor je prihajal predavati, takrat je bilo gor po 60, 70, 80 mladih. To so bili tedni za oblikovanje župnijskih sodelavcev, še vedno potekajo ti tedni. In ja, spomnim se ga že takrat, kako je govoril o logoterapiji tudi, kako je govoril o Franklu, kako je govoril o tem, kako ostati trden v takih in drugačnih življenjskih preizkušnjah. Skratka, to je bil ta prvi spomin. Potem smo se pa seveda srečevali, ko sem leta 2010 začel študijem logoterapije, ko sem bil prva generacija študentov logoterapije pri pokojni dr. Cveti Pahlini. Je tudi on nekajkrat prišel, nam je predaval.
Potem smo se srečevali na raznih predstavitvah knjig, torej po smrti Cvete Pahlina sem pa potem, torej leta 2022, sva pa začela tako sistematično hoditi na kave, se srečevati, načrtovati in nazadnje potem prišlo do tega, no, da smo soustanovili Inštitut za logoterapijo, no, in o tem pa to zelo tesno sodelovanje, ne samo z njim, ampak seveda tudi z njegovo družino, pomeni z ženo Ksenijo, Ano, z Inštitutom Antona Trstenjaka, ki sta ga ustanovila. Mene je Jože najbolj nagovoril. Jaz sem se z njim prvič srečal 10 let nazaj, sem bil v skupini za kakovostno staranje, ker smo se kot voditelji urili in mi je bilo interesantno, kako lahko človek predava 4 ure pa toliko zanimivosti. Noben trenutek ni bil, da bi se zehalo, da bi možgani otavali, ampak vsak stavek je imel težo, vsak je bil na svojem mestu. Predvsem pa potem pa kasneje me pa najbolj nagovorilo, da je še bil po smrti dr. Cvete Pahline edini še slovenski živeči učenec Viktorja Frankla. Tako. Res je bil izjemen strokovnjak, no. Izjemen znanstvenik na različnih področjih, predvsem na področju antropologije, torej bil je učenec Viktorja Frankla, pa tudi Antona Trstenjaka. Pri doktorju Antonu Trstenjaku je doktoriral na temo doživljanja kot temeljne človeške izkušnje. To temo je potem skozi vse življenje razvijal. Kot vemo, je napisal tudi ogromno knjig in ne vem, se je to bo presodila zgodovina. Jaz sem prepričan, da bodo o njegovem znanstvenem delu nastajali doktorati, bogatem znanstvenem delu, bogatem publicističnem delu. Ampak jaz mislim, da ga bo zgodovina verjetno kot antropologa postavila ob bok Antonu Trstenjaku, če pa ne čisto ob bok, pa zagotovo v njegovo sled, to pomeni kot njegovega naslednika. Ne. Jaz mislim, kolikor poznam tudi trenutno ta slovenski prostor antropologije, da zagotovo sodi med največji, oziroma če ni bil trenutno največji, še živeči antropolog. Ne, to je bilo eno njegovo pomembno področje. Potem drugo pomembno področje je bil ta razvoj gerontologije, kot si omenil, Inštitut Antona Trstenjaka za gerontologijo. Tu bi samo poudarila, da to je za kakovostno staranje, oziroma Tako. kako spremljati starost, kako starost narediti prožno, smiselno, predvsem pa, da starost, kot je sam Jože rad poudaril, ni tista, ki smrdi. Ja, tako, ne, in kako tudi, seveda se eno je čista subjektivni vidik, kar pa se mi zdi zelo pomembno, da je pa Inštitut Antona Trstenjaka seveda razvil celo vrsto zelo pomembnih preventivnih programov na različnih področjih prav za kakovostno staranje. In tudi danes je Inštitut Antona Trstenjaka, kolikor poznam, pravzaprav prepoznan v svetovnem merilu po nekaterih programih, recimo starostnikom prijazna mesta in tako naprej. Ne, tako da jaz mislim, da torej ti dve področji, potem tretje področje pa seveda področje logoterapije, pravzaprav je eden od pionirjev logoterapije v Sloveniji, verjetno bomo o tem tudi še v nadaljevanju lahko kaj rekla, ampak to pomeni ta 3 močna področja, to pomeni antropologija, logoterapija, gerontologija, plus njegovo publicistično delo, plus njegovo znanstveno delo. On je vse skozi predaval, 40-45 let je bil profesor na različnih fakultetah. Ne, skratka, vse to je kulminiralo ravno v to, kar si prej omenil. Ne. Človek, ki je imel podatkov, znanja, briljanten spomin, kaj citiral avtorje take, drugačne, ki se je mirno sprehajal od velikega poka in nastanka našega vesolja pa do najsodobnejših avtorjev, do nevrologije. In ja, res ga je bilo užitek poslušati in jaz sem ga neizmerno občudoval vedno znova v tem njegovem znanju, ne. Ampak seveda, to je bil samo en vidik Jožeta. Zdaj, tisti drug pomemben vidik, ki se mi ga zdi pa tudi zelo nujno izpostaviti. Ne. Jože res ni bil antropolog samo v znanstvenem smislu. To pomeni strokovnjak, ki preučuje človeka, ki se sprašuje, zakaj je človek takšen, kdo smo pravzaprav ljudje, kaj je tisto, kar je za nas ljudi specifično, pomembno in tako naprej.
ampak je bil tudi v osebnih odnosih res človek. Zanga je bila vsaka oseba, vsak človek, s katerim je komuniciral, je bil pomemben. In vedno, ko si se z njim pogovarjal, ti je dal ta občutek pomembnosti. Pa ne glede na to, iz katerega tako imenovanega sloja je bil. Naj si bo sloj v smislu bogatstva, naj si bo sloj v smislu mentalnosti, razvitosti. Tako, ne vem, se spomnim, ko smo imeli, vsako leto imamo v Celju logoterapevtski simpozij in prihajajo zelo različni ljudje. Ko so ljudje pristopali k njemu, mislim, s kakšnim žarom, s kakšno pozornostjo, s kakšnim zanimanjem je vsakega posebej, se v vsakem posebej ustavil, vsakmu posebej posvetil ta čas, pozornost. In to se mi zdi res ena tista velika, velika kvaliteta velikih ljudi, da ostanejo ponižni, da ostanejo človeški, da ostanejo ljudje. In če česa, sem jaz to ob Jožetu vedno znova pil. Ker je že vedno učil, pravi, če govoriš, pa se nič ne naučiš. Moraš poslušati. In zato je tudi bilo tudi ravno ta vidik zanimiv pri njemu, kako ga je zanimalo mnenje vsakega. Ja, a veš, kaj je zelo zanimivo? Zdaj, mi smo zdaj zaključili na Inštitutu za logoterapijo drugi letnik študija logoterapije. Mi smo delali po principu tako imenovane obrnjene učilnice, skratka nek sistem, ki ga je razvil Jože skupaj s Ksenijo v teh 40 letih njegovega tako pedagoškega, kakor preventivnega, kakor publicističnega, kakor znanstvenega dela. In je način zelo učinkovit, sploh za izobraževanje odraslih, ker res spodbuja ne samo teoretični vidik študija, ampak tudi lastno izkušnjo udeležencev študija. In vsi učenci, vsi učitelji. Vsi učenci, vsi učitelji. No in kar mi je bilo pri Jožetu zelo zanimivo, skratka, mi imamo tam en standarden obrazec za pripravo seminarskih nalog, skratka, udeleženci, študenti dobijo naprej gradivo, ki ga preštudirajo, in potem in naredijo tudi vnaprej torej seminarsko nalogo. In prvo vprašanje je bilo vedno, kaj se te v tem gradivu dotaknilo? Kaj se te je dotaknilo? To pomeni tisto, kar te je nagovorilo. Jože izmeraj rekel, glej, če je tukaj 200 strani, če je tukaj 250 strani, sej ne moreš vsega predelati. Ampak je pa neka stvar, ki te je pa posebej nagovorila. Torej, kaj je tisto v tej teoriji, kar te je nagovorilo? Potem drugo vprašanje, kako se to, kar te je teoretično nagovorilo, povezuje s tvojo osebno izkušnjo. Kar pomeni, kaj lahko ti, oziroma s čim lahko ti na podlagi svoje osebne izkušnje obogatiš to znanje, ki smo ga vsi prebrali v tej knjigi. Potem je bilo tretje vprašanje, vedno, oziroma tretja točka, kakšen razvojni potencial vidiš iz teh prvih dveh točk. To me je teoretično nagovorilo, to je moja izkušnja, kakšen razvoj zdaj vidim tukaj. In ključna zadeva, to, kar si omenil, ta Jožetova radovednost, je bilo pa četrto vprašanje. Ko si prehodil vse te 3 korake, kakšno vprašanje si ti zastavlja? Jože je vedno to poudarjal, ta razvojni vidik. To pomeni, ja, zdaj smo vso modrost tega sveta popili, ampak če ti na koncu nimaš vprašanja, pomeni, da si se zaprl v razvoju. In kar mi je bilo pri tem pa najbolj zanimivo, da ko so študentje zastavljali torej ta vprašanja oziroma izpostavljali ta vprašanja, ki so jih nagovorila, Jože je imel list papirja in vsa ta vprašanja zapisoval. Vsa ta vprašanja zapisoval in ta vprašanja so bila potem seveda, to pomeni, s temi vprašanji je on verjetno potem tudi operiral naprej, oziroma so bila tudi ta njegov razvojni vidik pri pisanju knjig, pri pisanju člankov in tako naprej. Če je bil on učenec, ne? Ja, tudi tako. In tudi tle je bil tukaj, ja, je bil on učenec. In to se mi zdi res ena taka fascinantna zadeva. Mislim, ta razvojna odprtost do zadnjega diha. In kar je tudi v starosti velikokrat poudaril, da kako zdravo zoreti. Zdravo zorenje pa pomeni, kakšen naj bo razvoj v starosti. In s tem, kako je on živel pravzaprav do zadnjega diha, je, se mi zdi res ena taka priča, ena taka spodbuda, en tak dokaz, kako se da res ohraniti svežega, vitalnega duha praktično do konca življenja.
A veste, kako smo mi, oziroma kako je Jože pravzaprav zaključil ta drugi letnik, oziroma mi smo bili študenti na zaključnem vikendu. Četrtek, petek, soboto, podaljšan termin. Bili smo v nekem zdravilišču na tem zaključku in Jože je prišel na ta zaključni seminar z vročino, s temperaturo. Je oddelal četrtek, je oddelal petek do 11. Razdelil vsem knjigo Skupina in skupinsko učenje, ki je išla nekaj dni prej, to pomeni v začetku junija. Vsakmu študentu v knjigo napisal posvetilo in se vsem skupaj zahvalil, da so se vpisali na študij logoterapije, ker je rekel, da se je on pravzaprav zaradi skupinskega dela pred 50 leti vpisal na šolo za socialno delo, ker ga je to neizmerno zanimalo, to pomeni ta preventivni vidik, preventiva, pravi. In če sem mislil kakšno knjigo napisati, sem mislil predvsem to. 70 jih je nastalo prej, ta je bila ta zadnja, in je rekel, da če vas ne bi bilo, to pomeni, če ne bi vzpostavili tega študija logoterapije, ne, ker to je v bistvu vsebina drugega semestra študija, ne, če ne bi tega vzpostavili, prav iz te knjige ne bi napisal. Ne. Skratka, do zadnjega trenutka in po tistem ga je žena Ksenija odpeljala v bolnico in se ni več vrnil iz bolnice. Ne. To pomeni, dobesedno iz predavalnice do zadnjega diha nas je učil, nas je poučeval, in to se mi zdi res ena tako močno pričevanje in taka močna spodbuda za vse nas, ki velikokrat cincamo, ki te malo zob boli ali pa imaš vročine, temperature 37, pa je že konec sveta, vse narobe. Skratka, ja, ne, ta svežina duha. Odgovornost, ki je živel in poučeval. Tako, poučeval in živel, oziroma živel in poučeval. Ne. Bi se lahko zdaj dotaknila ravno to Jožetovo sodelovanje z Viktorjem Franklom? Lahko to, ker ti je zaupal, Jože je... Ne bi bilo najbolj to žal, da nisem uspel večkrat z njim o tem govoriti, o njegovih srečanjih, kajti to je bilo še živo. Ja, jaz lahko podelim tisto, kar vem, bi bilo pa dragoceno tudi povabiti enkrat v tale podcast njegovo ženo Ksenijo, ki je to veliko bolj odblizu spremljala. Ampak ja, jaz mislim, da je on začel leta 1984 študirati logoterapijo pri Elizabeth Lucas. In seveda preko Elizabeth Lucas se je takrat potem spoznal. To je v Avstriji študiral, ne? Tako, v Avstriji, ali je začel celo v Münchnu. Zdaj ne vem točno. München, Dunaj, no. Ampak ja, v tujini. In takrat se je spoznal potem, torej preko Elizabeth Lucas je seveda prišel v stik tudi z Viktorjem Franklom in ja, bila sta prijatelja in Viktor Frankl je bil večkrat v Sloveniji tudi pri njih na obisku, torej pri njem, pri družini na obisku. Predvsem pa, kar je seveda pomembno, je to, da sta skupaj z Viktorjem Franklom in z Antonom Trstenjakom začrtala program prevajanja temeljne logoterapevtske literature v slovenski jezik. To se je začelo tam v 80-ih letih. Jože je postal urednik zbirke Smisel, ne, in torej te knjige izhajajo v glavnem pri celjski Mohorjevi družbi. Ves čas je urejal to zbirko, ne, in takrat so potem pač načrtovali ta ritem izdajanja knjig, katere knjige in tako naprej. In danes imamo, kot sem že prej omenil, seveda v slovenščini res ogromno logoterapevtske literature, ki je nekatera je znanstvena, ne, nekatera je pa zelo poljudna, kar pomeni, da res priporočam, da če še nismo vzeli teh knjig v roke, da jih res vsaj kaj od tega preberemo. Potem druga pomembna stvar je, da je Frankl v Sloveniji dvakrat predaval, ravno tako Elizabeth Lucas. To pomeni en velik dogodek v Unionski dvorani, kjer je bilo čez 1000 ljudi, tudi jaz sem bil takrat na tem predavanju. Mislim, da je to bilo tam leta 92, nekaj takšnega, in 2 leti pozneje pa še v Cankarjevem domu en velik kongres o družini, mislim, da leta 94. Takrat se je sicer Frankl javil
oziroma so naprej posneli njegovo predavanje in so predvajali njegovo predavanje. Potem pomembno se mi zdi tukaj poudariti tudi to, da je Frankl dobil tudi častni doktorat od Ljubljanske univerze. Frankl je dobil 29 častnih doktoratov po vsem svetu, seveda je tudi sam doktoriral, na Dunaju. In eden od teh doktoratov je bil, torej tudi, mu ga je podelila tudi Ljubljanska univerza. In zdaj, koliko zaslug pri tem je imel Jože, pa Trstenjak, koliko ste imeli, tega pa res ne vem. Kar bi pa poudaril še eno stvar, ki se mi zdi pa tudi za razumevanje logoterapije in za koncepiranje logoterapije zelo pomembna. Skratka, Jože je začel, torej, ko so začele izhajati te logoterapevtske knjige v slovenščini, je začel Jože pripravljati slovar logoterapevtskih izrazov, ključnih logoterapevtskih izrazov. In ta slovar se je iz izdaje, iz knjige v knjigo, iz prevoda v prevod debelil. In danes, če odprete knjigo, ne vem, Zdravnik in duša, ta zadnja izdajo, ali pa Uvod v logoterapijo od Elizabeth Lucas, na koncu je dodan slovar logoterapevtskih pojmov in to se mi zdi za razumevanje logoterapije, temeljnih konceptov logoterapije, en tak zelo velik razvojni doprinos logoterapije v svetovnem merilu. Skratka, kaj pomeni slovar? Slovar pomeni zgoščeno povedano tisto, kar je razdrobljeno v celotnem nauku Elizabeth Lucas oziroma Viktorja Frankla. Skratka, koncizno, koncipirano. In Jože je bil prav mojster besede v tem smislu, mojster kako tudi komplicirane stvari povedati zgoščeno, pa hkrati razumljivo. Zelo blizu mu je bil slovenski jezik, zelo veliko smo se tudi na izobraževanju ukvarjali res s posameznimi pojmi. Prihajali do nekih novih uvidov pri posameznih pojmih. Recimo ena taka stvar, ki mi zdaj prihaja na misel, Jože je zelo veliko govoril, to pomeni seveda kot logoterapevt, smo veliko obravnavali to človekovo duhovno dimenzijo. To pomeni seveda na eni strani svoboda. Druga stvar, ki je pa Jože zelo poudarjal, česar mislim, da v Franklovi literaturi ne najdemo, ampak v duhovnem smislu je tudi empatija. Empatija. In seveda zdaj, kako mi prevajamo empatijo? Kaj je empatija? Sočutje. Tako prevajamo sočutje. Ampak ko jaz rečem, sem sočuten s tabo, to pomeni, sočustvujem s tabo. Torej malo sem tvoje čustvo, da ga čutim tvoje čustvo. Torej empatija, ne sočutje, ampak sočutenje. Sočutenje. To so taki drobni detajli, ki so pa zelo povedni. In to se mi zdi, je ena taka res ta Jožetova krasna lastnost. Po eni strani vrhunski znanstvenik, vrhunski pedagog, po drugi strani pa vse skozi učenec. Vse skozi učenec. Mene je najbolj zanimivo, se spomnim knjigo Elizabeth Lucas, mislim, da je družina, smisel in družina, pa je imel Jože uvod, ali je bil strah, se točno ne spomnim. Ko je bil tisti njegov uvodnik, ki ga je Jože napisal, oziroma predgovor, skoraj močnejši kot naprej knjiga. Ja, si praktično... Kako je imel močne, tako da, ko sem s tisto potli knjigo, sem se sam prebral na predavanja, se kar na spoštovanje, mislim, da je bilo spoštovanje. Umetno spoštovanje. Umetno spoštovanje. In tam Jože razloži ravno to spoštovanje, kaj je to upoštevati, šteti in tako naprej, da se začne pri kruhu. Kako je bil močen tudi že tem, ki te pisal kot urednik, neverjeten. Ja, ampak glih to, kar si omenil, pa kruh omenja iz spoštovanja in tako naprej, neverjetno je bil v prispodobah. On je znal tako slikovite prispodobe povedati tudi o težkih konceptih, ampak tako slikovite, da ti je bilo preprosto jasno. In tako, kar iz rokava jih je vlekel vedno znova in mimo grede bi pa tudi pravzaprav vse knjige, mislim, da bolj ali manj, verjetno vse, to pomeni vse knjige logoterapevtske, ki so šle v Sloveniji, za vse je Jože napisal tudi uvodnike. Res. Pa tudi na zadnjem simpoziju, ki smo ga imeli logoterapevtski,
kako so bili vsi predavatelji predstavljali, kakšna je težava danes. Prvič je izoliranost, drugič je premalo spanja, pa mobilni telefoni oziroma ta omrežje, koliko smo omreženi. Kako pa Jože pravi, ne sekirajte se prav. Tudi preden je prišla železnica, ven so vsi govorili, da je vlak hudičev in da kdor bo stopil van, bo pogubljen, ampak se je izkazalo, da ravno tako živimo. Ne? Kako je znal zmeraj iz neke panike, iz nekega absurda potegniti ven, pomiriti človeka? Ja, in pa ta njegov optimizem. Ne? Ja, večni optimizem, pa ne tisti nek naivni optimizem, ampak nek ta... zdrav, ne? Tako, ki izhaja iz neke te zdrave distance. Ne? Ki izhaja iz neke te zdrave distance. Jaz se spomnim enkrat, ko smo imeli en seminar in je beseda nanesla na to, da na Japonskem že roboti negujejo, oskrbujejo stare ljudi. Seveda, potem tisto prvo vprašanje je bilo, a bi si želel, da bi te en robot zdaj tukaj noter hranu previjal in tako naprej, a ne? In seveda mi smo vsi na prvo žogo rekli, in ne, to pa ne. On je bil najstarejši med nami. Je rekel, čakajte. Jaz bi si pa želel to. A veste, ker oskrbovati bolnega, starega človeka, to je težaško delo. Pravim, to človeka uniči. Jaz bi si želel, da to naredi robot namesto moje žene, da je pa žena ob meni, da se z mano pogovarja, da ima to moč za najin odnos tukaj noter. Vidiš, čisto obrnjena tista, ampak vedno nek tak optimizem, ne, iz te notranje distance do vsega. In ja, ravno to, kar tudi praviš, ne, seveda danes so ti mobilni telefoni, pa ta omrežja in nekateri so zelo proti na taki, na drugačen način. Ne. Jože pravi, ja, seveda, ampak to je samo ena plat zvona. Ne. Na drugi strani je pa potrebno videti, kaj pa vse to prinaša, rabimo pa vzgojo za to, kako to orodje pametno uporabljati. Ne? Kot je bilo takrat z vlakom, kot je bilo, ne vem, toliko in toliko časa nazaj z samo prenosnim telefonom, seveda je tako zdaj in seveda vse te stvari tehnološke stvari vedno znova odpirajo potem tudi antropološka vprašanja, eksistencialna vprašanja, vzgojna vprašanja in tako naprej. Ne? Ampak seveda ne moramo pa izstopiti iz časa in seveda mi živimo zdaj v tem času in vprašanje je, kaj bomo s tem časom naredili. Ne? Lansko leto, oziroma zdaj bo že, ne, lansko leto je bilo za veliko noč, ko smo bili pri Elizabeth Lucas. Si bil ti tudi? Se spomniš, ko smo se srečali z njo, ne, in Elizabeth pri 82 letih 2 uri odgovarjala na vprašanje, 16 vprašanj. Ne, in eno od vprašanj je bilo tudi, kater čas je bil boljši oziroma kater čas je težje. Se spomniš tega vprašanja? Tisti takrat, ko sta vidva s Franklom delala, ali ta sedaj, ne? Se ne spomnim odgovora, ja. In kaj je Elizabeth rekla? Ne, tisti stari časi so bili boljši. Ne, ker ti časi so zdaj grozni. Ne, ni rekla to. Veš, kaj je odgovorila? Delaš lahko z materialom, ki ga imaš na razpolago. In to, vidiš, in to je ta tisti zdrav realizem in hkrati optimizem. In ja, in tega optimizma, ki se je kazal tudi v tem Jožetovem nasmehu. Ne? To je bil nasmejan in skupaj z optimizmom pa seveda tudi njegov neverjeten smisel za humor. Ne? On se je znal pošaliti tako iz sebe, kot iz drugih. Zmeraj sebe. Najprej zmeraj sebe. Kolikokrat je povedal, recimo, to je taka v teh zadnjih, torej v procesu študija, ne? Kolikokrat je rekel, ne, prav, star ne bom umrl, statistično sem pa že mrtev, ker moški v Sloveniji živijo do 77 leta, iz teh imam pa 79. Ne. Tako da tudi kakšne težke situacije res je znal razbremeniti. Potem pel je zelo dobro, ne? Zelo dobro je basiral. Nekajkrat sem ga imel priložnost tudi slišati, smo na nekih druženjih tudi peli skupaj. Je v nekem intervjuju, ko sem zdaj v teh dneh preposlušal veliko intervjujev,
njegovih pa tudi snemali smo ga kar nekaj njegovih predavanj. No in v enem od intervjujev je rekel, da je njegova mama zelo dobro pela. Da je njegova mama zelo dobro pela, skratka, da imajo v rodu tudi to. Ja. Ker on iz Šentruperta izhaja, ne? Kjer je tu častni občan. Ne? Tako, ja, bil je častni občan Šentruperta na Dolenjskem. Sem pa glih v teh dneh govoril tudi s tamkajšnjim župnikom in rekel, ja, da je menda 30 let vodil v Šentrupertu pripravo na zakon, da je opazil pred tolikimi leti, da do koliko ločitev prihaja in je ne, seveda, to je pa še ena druga plat, ki pa ni bila vidna, ki pa je bila očitno tudi zelo navzoča v njegovem življenju. Moj prijatelj Jože Andoljšek, misionar, ki veliko naredi za revne v Etiopiji, že več kot 10 let, 15 let, celo 20 let verjetno to dela in sem videl, zdaj, ko so vsi mediji, vsa družbena omrežja objavili to novico o Jožetovi smrti, da kako je Jože Andoljšek torej napisal spodaj, da so žalje svojcem, Jože, in hvala za vse darove, s katerimi si podpiral sirote oziroma revne v Etiopiji. Tako da, ja, ta večplastna oseba. Se bo prekratek podcast, da bi res bila pravična do vsega z njegovega dela. Bi pa rad podaril, mi je bilo interesantno, ker je razlagal o Antonu Trstenjaku, pravi, vsak terapevtski pogovor, ki ga je imel, je vedno zaključil s smehom, da sta se oba dva smejala, takrat je bil pogovor dober. Ne? In kako res... Oziroma, takrat je tudi rekel, ne, to je tudi veliko krat povedal, super, da si tole spomnil, to pomeni, ko se oba nasmejita, ne, takrat vem, da je človek ven iz tiste ta hude stiske in da si ne bo nič hudega naredil. Ne? Ne, paradoksna intenca v logoterapiji, nasprotna namera. Ja? Ti si se dotaknila še v bistvu njegovo največjo ljubezen, to je pa njegovo prijateljstvo in zapuščino, ki jo opušča nadaljevanje dela Antona Trstenjaka. Tukaj, kot že na začetku si omenil, da sta prišla skupaj verjetno z doktoratom, ko ga je Jože začel delati. Anton Trstenjak, moramo poudariti, da je bil 50 let pred časom. Še danes so vse njegove knjige Biti človek in še mnogo jih je, so še zmeraj aktualne. Kot da bi bral zdaj novejšo literaturo, je bil on že toliko pred časom, bil prvi verjetno pozitivno psihologijo v Sloveniji. Čeprav celo v evropskem prostoru, ne, če se ne motim. Pozitivno, v svetovnem merilu prvi pastoralni psiholog, prvo pastoralno psihologijo je napisal leta 1946, to pomeni, to je prva knjiga absolutno na svetu o pastoralni psihologiji, potem je bil začetnik slovenske pozitivne psihologije, bil je na začetkih psihologije barv, zelene psihologije, psihologije ekonomije in tako naprej. Ja, Jože je pri njem doktoriral, ampak sta potem ostala celo življenje zelo močno povezana, veliko tudi sodelovala. Jože je pripovedoval, kako je Jože bil velikokrat tudi kot opazovalec pri teh njegovih pogovorih, ko se je pač Trstenjak pogovarjal z osebami, ki so pač prihajale k njemu na pogovor. Je pa tudi simbolično, ne, simbolično, da je Jože umrl prav v tem letu, ker letos obhajamo Trstenjakovo leto, 120. obletnica njegovega rojstva, 30. obletnica Trstenjakove smrti in življenje sklepa neke kroge, takrat, ko očitno morajo biti sklenjeni. In kot sem že prej omenil, jaz mislim, da je Jože, tudi po svojem publicističnem delu, ne, on ima 1000 bibliografskih naslovov ali več, 70 knjig ali koliko, plus s prevodi čez 100 izdanih knjig, ne, da je res postavljen, da ga lahko postavimo, ampak se pravim, preblizu sem in smo, da bi jaz lahko to sodil, ampak se mi zdi, da ga lahko postavimo ob bok Trstenjaku ali pa vsaj zelo blizu v ta
ris Trstenjakove antropološke in pa humanistične misli. Ne? Dvoje, kar sta imela skupaj in kar so imeli vsi trije skupaj s Franklom. Ko govorimo mi o antropologiji, ne? Antropologija je nauk o človeku, vprašanje o tem, kdo je človek, kaj je človek, ne? To vprašanje, v čem je človek drugačen od vsega drugega živega na tem svetu. Ne? To pomeni ta celostna podoba človeka. Ne? To pomeni neredukcionistično gledanje na človeka. Ne? In to je tisto, kar je bilo vsem trem skupno in kar je Jože seveda potem tudi teoretično nadgradil v konceptu antropohigiene. Ne? In to se mi zdi en velik znanstveni doprinos njegov prav k antropologiji in prav k razumevanju človeka. Ne? Ker ko razumemo ta koncept antropohigiene, potem vidimo velik pomen preventive pri delu za ljudmi in pri delu z ljudmi. In tudi najbrž Jožetov izraz, ne? Antropohigiena. Ne? Antropohigiena, to pomeni higiena, ne? Higiena vseh razsežnosti človekovega življenja, to pomeni telesne, duševne, duhovne, sožitne, ne, dialoške, sožitne, razvojne in pa egzistencialne, bivanske. In to je teh 6 razsežnosti. Ravno da ti verjetno kot terapevt opažaš, da ne hodijo ljudje sem z akutnimi težavami, ampak ravno potem po želji, tudi po tej antropohigieni se srečujejo s terapevtom, pridejo na pogovor, ker si želijo te prave poti. Tako, seveda, mislim, sej to je en ključnih vprašanj v našem življenju, ne? Kako ohranjati ravnovesje na vseh ravneh oziroma v vseh razsežnostih naše biti. Oziroma, če jo rečemo drugače, kako dajati ustrezno pozornost vsaki od teh razsežnosti v vsakem trenutku našega življenja. To pomeni, ni naša naloga, da dajemo enako pozornost tem razsežnostim, ampak v različnih obdobjih življenja. Ampak pomembno pa je, da dajemo ustrezno pozornost vsaki od teh razsežnosti v vsakem obdobju našega življenja. Ko smo bili na Rabu skupaj, sem imel Izaka sina gor, na ramenih pa rekel, lej prav, vidiš palček na ramenih velikana, vidi tle. Ne, to je bilo Franklovo. Tako. In tudi Jože, neke vrste tudi, mogoče včasih v nekaterih segmentih na ramenih Trstenjaka. In tudi mislim, da na ramenih Frankla. Ja. Ker je ravno to, kar je pa Jože naredil še preboj naprej, pa ta socialna komponenta, ne? Kako je pomembno? Tako, socialna komponenta, ker Frankl se je v svoji logoterapiji zelo osredotočil na ta individualni vidik, to pomeni 1 na 1, ne? Tukaj pa je že ta preventivna socialna komponenta, predvsem pa to, kar je Jože zelo velikokrat poudaril, sem že omenil ta razvojni vidik. Ne? Jaz mislim, da je tudi seveda Frankl in logoterapijo v nekaterih teh vidikih, ki sem jih že omenil, nadgradil. Ne? Recimo ta empatija oziroma sočutenje v človekovi duhovni dimenziji, ne, ki ga postavlja nekako v bok svobodi, odgovornosti, drugim vrednotam. Ne, vidite, tudi sočutenje je specifično človeška lastnost, ne, razsežnost oziroma sposobnost, zmožnost, ki jo imamo ljudje. Potem velikokrat se je skliceval na ta prvi svetovni kongres logoterapije leta 1980 v San Diegu, kjer je bil tudi Frankl in kjer je bil tudi Jože. In Jože je to velikokrat povedal, kako je Frankl na tem kongresu pravzaprav dal neko poroko logoterapeutom, ker takrat je bil zelo bolan in se ni vedelo, kako bo. In je rekel, da je Frankl podaril takrat zelo močno 2 stvari. Prva stvar je bila, razvijajte logoterapijo, ne, kar pomeni, ne ponavljajte se samo za menoj, ampak jaz sem prišel do sem, vi jo pa razvijajte naprej. In pa drug vidik, ne, da naj bo logoterapija oziroma da logoterapeuti se nikoli ne postavljamo nad ali pod druge terapije, ampak ob. Vse spoštujemo, razvijamo pa potem seveda tukaj to, kar verjamemo, to pomeni te antropološke koncepte, za katere verjamemo, da lahko pomagajo ljudem v stiski. In že tukaj noter v tej viziji je zelo odprt ta, oziroma zelo poudarjen, to pomeni ta razvojni in ta dialoški koncept, ki ga pa je Jože potem
torej preko svojega osebnega dela, pa preko dela Inštituta Antona Trstenjaka in zdaj upam, da v tem zadnjem obdobju tudi preko Inštituta za logoterapijo res bogato udejanjal. Tako tukaj vidimo, kako je lepo, kako je Elizabet Lukas začela za družinsko logoterapijo, je pa Jože Potlič to socialno logoterapijo, tako da ga lahko postavimo verjetno za nadaljevanje. Tako, ja, mislim, pač nek vidik dodaten, ki se mi pa zdi seveda zelo ključen. Ne? In Jože je dejansko to zelo močno poudarjal. Torej, prav ta sožitni vidik, to pomeni v družini, v krogu prijateljev, torej v družbi in pa v službi. Ne? To so tisti 3 stebri, znotraj katerih se pravzaprav ljudje gibljemo, tiste 3 temeljne skupine, kjer lahko dejansko spreminjamo oziroma dajemo neko svoje torej svoj pečat, izboljšujemo odnose, izboljšujemo procese, izboljšujemo svet. Slovencem je ogromno zapustov, tega se bomo verjetno čez čas zavedali, sploh tisti, ki raziskujemo, ki beremo, ki se gibljamo v teh krogih. Čutimo praznino? Ja, čutimo praznino in v teh dneh, ko se poslavljamo od njega, je v bistvu toliko ljudi, ki izražajo zelo toplimi, zelo osebnimi, pa hkrati z zelo tako osebno prizadetimi oziroma nagovorjajočimi izrazi, kaj jim je v življenju pravzaprav dal in kaj jim je pomenil. Jaz sem kar veliko spremljal vse te odzive zdaj na družbenih omrežjih, na družbenih medijih. Ne vem, nič koliko zapisal, ko sem našel moj najboljši profesor, moj mentor na začetku moje poklicne poti, človek, ki me je res razumel, človek, ki me je res poslušal. Skratka, poleg vsega tistega, kar jim je dal na tej teoretični ravni, ne, je res nek ta občutek, da smo res izgubili nekega res velikega Slovenca, velikega znanstvenika, velikega antropologa in velikega človeka. Bi pa dodal mogoče še to, da ko sem se naslednje jutro po smrti pogovarjal po telefonu z njegovo ženo, je pa Ksenija tako lepo rekla, ja, je pa pusto seme in na nas je, da to seme gojimo naprej, ga po svojih močeh razvijamo in da smo mu hvaležni za vse, kar nam je dal. In ja, ob bolečini izgube, če kaj, čutim res globoko hvaležnost, da sem smel nekaj teh let res tako od blizu in intenzivno preživljati z njim, da so se poleg teh čist strokovnih vezi stkale tudi res pristne in lepe osebne vezi. Tako se spominjam, kolikokrat so šla v poletnih jutrih, teh preteklih letih ob 7 zjutraj na tržnico, na kavo, na rogljiček, se pogovarjala uro in pol. Z Jožetom se nismo nikoli pogovarjali o nekem praznih rečeh, ne? Vedno v globino, vedno v vsebino, vedno k nekim temam, vprašanjem. Tudi nazadnje, ko sem bil pri njem na obisku pred nekimi 3 tedni v bolnici, sem glih zaključil poletno šolo logoterapije, s kakšnim žarom me vprašal, kako je bilo. Kdo so bili udeleženci, kaj so sprašvali, kakšne teme so bile, kaj je bilo lepega. Tako da, ja, res en tak pristno globok stik in za te stvari mislim, da sem osebno hvaležen in smo mu lahko vsi hvaležni. In ja, imamo prej zakladnico in posnetkov in njegovih oddaj in pa seveda knjig in to so tiste stvari, ki ostajajo in ki nas lahko navdihujejo tudi vnaprej. Za konec, katerega stavek ti bo za zmeraj odzvanjal v glavi? Katerega stavek mi bo za zmeraj odzvanjal v glavi? Mislim, ni samo stavek, je prav podoba
tisti njegov nasmeh, ko je rekel tako, Martin, korajžno. Tako, prepričano, močno, res spodbudno in pa tisti njegov širok nasmeh. Tako da, ja, hvaležen sem mu in pogrešam ga. Martin, korajžno naprej, tudi mi vsi, tudi tvoji sodelavci v logoterapiji, si želimo, da gremo skupaj naprej, v Jožetovo spomin, predvsem pa na to dobrosrčnost, kot je Tresenjak govoril, biti človek. Biti človek je dobro, biti človek smo nekaj posebnega, imamo milost, da smo lahko ljudje, in tukaj tudi odgovornost, katero nam Frankl opozarja. Da, Martin, hvala da si nam vsem in meni in gledalcem, gledalkam, poslušalcem predstavil iz tvojega kota, sodelavca, prijatelja, kako resnično zelo velik je bil Jože. Ja, jaz sem predstavil samo delček, mislim pa, da se bo čas pokazal še vse tisto, kar je več od tega, kar sem jaz zaznal in kar lahko v tem trenutku povem. Sem pa povedal to, kar čutim in za kar sem hvaležen. Hvala, Martin. Drage gledalke, dragi gledalci, vi pa, če ga še ne poznate, Jožeta, vtipkajte, predvsem pa kakšno knjigo njegovo, več jih je, mnogo jih je, raziskujte, kajti vedno je kazal pot k človeku, pot k sebi, kako biti dober človek. Ne samo v besedah, tudi v praksi. Želim vam, da bi bili vsi ljudje. Vse dobro.